je ena izmed 1150 ki državi organiziramo za veterinarstvo. Je pa res, da je ta današnja ena izmed največjih, kajti se delujejo vse študentske organizacije. To je teden obravnavanja krvnih študentov in v tem tednu bomo zdravili ogromno veliko količino krvi. Tako da je ta teden številčno izjemno bogat. Študentskega sveta stanovalcev v bistvu in pa se šova do glavnega organizatorja poteka tudi takole, da organiziramo brezplačne prevoze iz treh središč študentskih, iz Rožne doline kot glavnega središča, kjer je 50% populacije v študentskih domovih, potem pa še iz Bežigrada in pa iz Gerbičeve, kjer pač združimo tudi mestni lov. Kar se pa tiče zajtrka, je pa obvezno potrebno začeti lahko obrok, kar pomeni marmelado, čaj, odsvetujemo maslen obrok, kar pomeni kakšen sir, salamo in podobno. Vsakemu vzamejo 40 litre krvi, ne glede na to, je moški ali je ženska. Se pravi, če bo udeležila recimo 400, je realno, da bodo 300 od teh recimo dalo krvi. Določeni so ali učnejeni, ali imajo premalo kilogramov, ali kakšne druge. Zaradi drugih zadev ne smejo delovati krvi. Mogoče jo bom dorabil, mogoče jo bom tudi jaz sem drugi dan rabil in bom zdomenil. Prvič letos, prvič. Ja. Leto spet? Mogoče, bom videl. Glede na prejšnje izkušnje, ne, zdaj sem že tretjič, niti ni boleče. Ne. Jaz pač veliko govorim, da ne zaspi zraven, pa bolj prosiš za kakšen pisan, nekaj oboj in se lepše počutiš.